Pajenbom, kad dimna na klobasa. O, gabno. Ja se zdi, da sva resno odostala. Pa sem dvignil drona in sva videla, da je en pes, ki se je po mojem notu jel. Prekratek štiri. Obkolili so najo in so hodili proti nama. Mislim, da bi to en lepših jutr v mojem življenju, če ne celo najlepši. Tako, z Anžetom sva najino popotovanje zaključila v Istanbulu, potem pa sta se mi, kot sem omenil, zamenjala potnika. Pridružila se mi je Špela in nadaljevala sva pot v Turčiji. Prva postojanka so bile Pamukkale, kjer pa so najo kljub šokom. Ti moram pa reči, da je bilo že kar nekaj turistov, ker je ogromen enih lasov mes. Ogabno. Naravna čudesa pustila odprtih ust. Kje lepo, stari. In še preden bi usta zaprla, so naj ob sončnem vzhodu zbudili baloni. Pot sva nadaljevala proti jugu, do Antalije. In ker so tukaj bolj kot ne le Narla, bom spustil tudi to destinacijo. Oziroma, omembe vredna je bila moja preobrazba. Pol pa za finiš se je ona spomnila, da ima ostriž našega bita. Ne? Na kar sem jaz zdaj ratu ananas. Je, kako me je čez dogor me je zabril, pa to jaz ne moram verjeti. Antalijo oziroma ta turški Portorož zapustimo in bova od ananasala proti Kapadoki. Veš, tako si držim roke za glavo, da se čim manj vid frizure na ozadje, kakšno lukno imam tle. No zdaj pa res, nej se vlog začne. Kolikor se spomnim, Kapadokija dost pusta z drevesi, mi da si pa hočeva seveda vsak večer za kurt ogenj. Sva na poti najdla gozdarje na delu, tako da je klele na tem gradbišču ful enih odpadnih ventov in si bova nabrala. Joj. Po pa mava to lahko za 2-3 dničova. Dost nabrala. Evo. Ti je bil pa mraz tam na vrh gora, a? Bova še eno. Deva, mi je všeč, kaj tako zagnana, veš. Vseh velikosti, lej. Ta veliki so fajn, ki ti dajo toploto, ampak to je belčeva, ki je pekla na ognju. Za svetlobo je pa bolj... Kaj pa bi lahko spekla? Ene ribenške klobase, a? Medtem, ki ta male dajo, pa imam več svetlobe. Ti pa danes nisi piškotak, si kar prepečenčak, a? Nisem spala celo noč. Ker? Tebe je bilo vroče, mene je zebal. Tako si se premikil in me odkrival. Kavico sva skuhala, z ogenčkom sva se malo pogrela. Takoj po zajtrku predlagam, da greva mi dva pro... Jaz sem videl take... Fajn bom, kaj dimna na klobasa. Sem videl na YouTubeu, da se folk fura po teh jezerih, tako da nimam nec slabe vesti, da bi kaj uničil naravno dediščino, čeprav nekaj globoko sepijo. Ampak se vsi furajo, folk drift takle, pa ne vem kva. Sva se pa tukaj začer ustavila ob jezeru Tus, ker velja za podobno jezero kot tisto v Mehiki. Vsebuje visoko koncentracijo tistih alg noter in je baje na nekih predelih roza in so tudi flamingoti. Najbrž polet. Sva se pa že ponoč hotla zapelati malo čez vodo, pa nekje tam usred, taborit,
Ampak se meni zdel, da se ful odera ta avto. Tako da zdaj lahko... Tebi se ni nad zdel. Ti si rekla, da to pa v lajfu ti ne greš čez vodo. Zdaj. Ja, ti si pa rino. Ja. Ne, se res se strinjam, da ni pametno ponoči to delati, da če not ustaneva, boljš za zdaj lepo dnev. Tako da po zajtrku se pa malo zapeljeva. Naša špela pa prvič ajde peče, ali kaj? Ja, prvič na takem kovrčku. Ma, doniš. A zda ti pri tabor, Miki? Noc smo ostala. Dej nehi me. Lej, gazdam! Dej vse štirno. Ja se zdi, da smo res noc ostala. Nič ne delam, nič ne skrivam, ne moram ven. Jedi še malo. Ja, vedno globi greva, če dam še malo. Pač gume zgledajo čisto blato. Naprej. Nazaj. Bravo, bravo, še to. Še jaz uživam. Vse sem rekel, da si želim iti v jezero, ampak glede na to, da sva dvakrat not ustala, tam, ki ni voda, mislim, da je malo preveč rizično z vso to prtlago. Pa če bi mi onžeta zraven, se mi še dal, ker vem, da bi kido. Sva se cjazla do tega jezera, da sva prišla nekam, kjer sem jaz na Google Mapsih videl, da ne bi bil roza barve in, ko sem dvignil dron, jezero res je rahlo roza, je pa tudi tako fajn blaten, da te čevlji so zdajle sam še za ovrečko, tako da bliži tudi nova šla pogled. Zdaj pa res direkt do Kapadokije. To je pa Goreme, oziroma Gireme. Zadan cilj v bistvu, sva zdaj dosegla cilj na najni poti. Sva se odločila, da bo dan za spremembo v kempu. Zato, da malo nafilova vse zadeve, pa preveč bo sladno. Bodi tukaj zraven, pa kaj dodaj. Je, pa zakaj moram kle stati? No, potem pa potem bod, potem jaz nekaj pohecam, no. Sva se odločila, da bo danes vse en v kempu, zato ker je le topla voda. Pa da lahko malo nafilamo laptope pa take zadeve. Vrhunsko je, nimam kaj dodati, ker tu je brez besed sem. Ko bova čez en teden, ko prideva domov, gledala ta razgled, bova rekla vse bi dala, da greva lahko nazaj. Tu so prav kile blata, stari, poglej to. Nikle ne upam pustiti, ker kakor sva prebrala po reviewih, je ta lesnik zelo tečen. Sem ga probal prej na eni bencinski uprat, pa mi je prav un rekel, o, no. Problem. Ti tega ne boš pri meni prav. S
Sultan Carpet. Ne samo, da je to najbolj znana trgovina s tepihi, ampak ima tudi bogato zgodovino, zato ker se je tukaj v bistvu križala svilna pot, kar pomeni, da so tukaj veliko trgovali, za čim bi so prišle iz Azije, prodajali so se tudi tepihi in tako naprej. Oh, mašina. Vite, kako je dolga. A se kdaj konča ta obleka? Špela vozila skozi, a? Pit, jaz ne vem, če bom tu lahko. Malo sva s ceste zavila, svega, da si greva še odbliži pogledat. Po čem slovi Kapadokija? Kapadokija pomeni v perzijskem jeziku dežela konjev. So pa prebivalci Turčije takrat zelo dobro izkoristili to pokrajino, ker je nastala 60 milijonov let nazaj. In sicer vsi te hribčki, to so nastali ob eroziji vulkanskega prahu in je taka zelo mehka skala to zakopati. Že z roko lahko. Toh, če imaš take fine nohtke. In so to prebivalci Turčije zelo dobro izkoristili, ko so se skrivali pred rimskim imperijem in so v bistvu noter živeli, kar je pa tudi zelo pomemben bilo takrat za krščanstvo, da se je ohranil, ker so si noter naredili cerkve. Meni se zdi, da vem, kaj imaš za bregom, da boš hodila, da kle spiva za noc. Ej, le kle sem že videla, drugače si lahko za kurva. Velika prednost, da imava že praštiman. Sam kje bi pa spala, se nimava šotora, ne bom kaj kle na tleh spal. To je zdaj ta trenutek spet hvaležnosti. Kuh je to popolno, stari. Kuh je pa noro. Cen občudovanja. In da bi si lažje predstavljala, kakšno funkcijo so imeli prostori, sva se ustavila pred domačinu. 5000 years ago, Hittite parts, hand carving. Right. On the, my big grandfathers, by 1800s, Ottoman Empire people. Old time, three family living, this is my fifth generation. Fourth generation. Roasted wheat. Roasted? Wheat. Milk and the roasted oven. Mm-hmm. This natural Turkish chips you can eat. Kako dober. Gospod je razložil, da to je pa baby powder. Smukac, v bistvu z dojenčko ritko, zdrobljena zemlja. Noro, da so to gor dajali. Še bolj mi je pa fascinantna tale kopalnica. Ja, noc si šel, kanal je bil narejen, pa si se polival z lovorjem. Pa tanduri, peč in je rekel, noter se za kur, to so tisti ploščate, plečinke, ki jih oni uporabljajo za kruh in ga na stene napopajo, od spodi gre cev, pa ven čez raufang, da je dimljen tanduri. Jakova vnod. To je pa bilo. A? To je pa bilo dobro jutro. Tok sem se pripravljal včer, kje bova na kakšnem razgledu spala in pa seveda najo spet noč dohitela in sem se pa kar klele ugnezla in sem jo smel včeri veliko zapovedati čez to lokacijo, ker sva na klancu
pihalje, pa tudi zdaj se mi je današnjič videl, ampak se je izkazali za, v bistvu za center vsega. Hlele so vzletali balonari okoli naju, tako da so bila kar na vzletni stezi. Jah, zmanjkale plina, tako da zgleda na ova niti kave si mogla skuhati, razen če jaz zakuram, ker mama pa itak fulenih drv. Je pa dej, driver. Kje pa imamo vžigalnik? Vžigalnik. Mogoče ga imam jaz. Ne, meni si je bil v stolu. V stolu ga ni. Ja pa je, ker ga vidim. Kje pa ga? Pr... A ni? Jaz ga imam. Tretan. Ti, dobro so se obrstvala tale drva. Dobro sva najdla, ker so borovci pa lepo dišijo, pa res suha drevesa k poper. Pa tudi dobro, kako so šla včer po ta jajca v trgovino, ker so mislila, da bova dobila v unmu, ne, tetrapaku. Ne, takole ti dajo jajca in jaz še nikoli v življenju nisem imel jajca v rečki. To se meni zdi ful navada, na ni. To je en, dva, tri, kakšen ga razbiješ. Je bila pa sosedna jama, tukaj, kjer so spala, se vidi, da je bila včasih cerko, ker so klele freske po stenah in kakor vidim na vseh 12 apostolov spraskane obraze. Se mi pa zdi, da bi to posod v Evropi take stvari zaščitali, Turki se pa ne zmenijo kaj preveč. To je zihar prava pot, pej. Ja. Dobar. A lahko priješ nam ven? Ja. Včer preden sva zaspala, so slišala eno cviljenje. Na kar je danes še malo polajal, pa spet cviljal ful, pa sem dvignil drona, šel pogledat in sva videla, da je en pes, ki se je po mojem notu jel. Greva zdaj pogledat. Tele mava še neki vrvi, sicer zelo male, ne 3-4 metre, ampak upam, da mu bova lahko pomagala. Pismo res je strmo. Kaj mi tu rinimo? Po moje morava tam nekje probati začeti, pa upam, da se bo dal tako gor prijat. Nekaj pismo, pa kje je ta pes gor prišel? Ja, ni mi všeč, da te psi za nama hodijo. Zdaj, kaj? Je bolj tam. V mojem, da je v tej noter. Kusi tam. Čist nič ne moram s tem kratkim štrikom. On se sploh ne odziva. Ja, čist je že zmatran. Če je saj v dočeri, kle. Ja, prekratek štrik. Lega, premaknu se je. Sam pridi, lega, on je šel dol bit. Pidi sem. Kaj sem uvrgu štrik, je v bistvu se sam prestrašil in je šel še nižji dol. In mislim, da to ni način. Bit strah me je. Ni, igrajo se. Hej! Igrajo se. Nama je pa do vrha sledil ene 5 ali 6 psov, pol so najo pa na vrhu, sva bila midva čist dana na rob, kakor gledamo v dokumentarcih, vseh 5 je šlo narazen in nas dal obkolili so najo in so hodili proti nama. Ne vem, tako v momentu me je malo stisnali. Pa ne sam tako, da so to veliki psi, te tabeli so kangalski ovčari, ki velja za pasmo psov z najmočnejšim ugrizom. 740 PSI, kar je že skor tako, kot ugriz hijene. So pa kar konfliktni psi med sabo, se mi zdi. Ampak so pa videla, da jim je všeč samo ona ena družba očitna. Gle, sva šla do sosedenega ranča in prav gospod, da niso njegovi psi. Sem mu pokazal posnetek, ki sem ga naredil z dronom in je rekel, da bo poklical nekega rangerja, ki upravlja s temi parki, pa da bo je probal najdeti, pa mu pomaga tudi, ko ga je. Ja, mislim, da maksimalno sva probala, ne.
Zadnje dva dni sva pa rekla, da bova čim bolj probala pristno doživeti to Kapadokijo, tako da sva šla živeti v jamo. Ful so popularni te cave suite klele. Moram reči, da je res tako grajsko, oziroma ima en svoj čar tole. Zdaj pa mislim, da je čas, da zaključimo ta potovanje, tako kot se zagre. We don't know where we go, we don't know where we go. See you tomorrow morning. Bye! Koga pa to nara, mimogrede oba prvič letiva z balonom. Že sam za teh 10 sekund zela se je splačal to plačati. Ja, nara. Kako je lepo, no le to. Sem pa mislil, da razumem, kako on to upravlja, da kada ogen, da bomo šli gor. Pa ni čistko. Po mojem ima velik vpliv termika. Vsakeč, kak pridemo za hrib, gremo kar dol, skor do tal pa spet gor. Malo scary, ampak pa se navadeš. Sem mislil, da me nauči znač, pa me malo stiskati. Malo je zoprem feeling, kot da si na enemu žarjavu. Za finish smo se pa spustili v Love Valley, ki pa mislim, da ne rabim razlagati. Od kje je ime, ne? Zaradi oblik teh skal. Hvala, dobro. Bravo! Nisem vedel, da bomo na kamion pristali, prav gor. Okay, ready to shower? Mislim, da bi to en lepših jutr v mojem življenju, če ne celo najlepši. Ne pozabim njih 14 dni. To je to. Iz Ljubljane do sem je bilo nekih 4900 km, zdaj naj čaka še 2200 po najkrajši poti do Ljubljane, tako da to je ne 2-3 dni, no, odvisno, kako hitro bova vozila.